moj prvi spomin na delo. Je v resnici spomin na mojega očeta, ki je bil tudi tukaj novinar in urednik in je pozne večere pisal in tipko na eno hecno mašino, ki se je reče tipkalni stroj in pol je naslednji dan vse skupaj šlo v eni taki veliki, velikem formatu, ki se mu reklo delo. Leta 2007 na takratni spletni televiziji Studio Delo. Recimo zgodba leta 2007 zadeva Tirg Velikovec, lepljenje dokumentov. Takrat sem imel občutek, no, takrat sem bil še zelo novinc, novinarski in sem imel občutek, da sem prestopil v prvo ligo, recimo to. Zaradi dobrih novinarjev, zaradi dobrih zgodb, ki vam bodo pomagali razumeti jutri. To pa mislim, da je eno zelo resno vprašanje za lastnike, upravo in pa za urednike.